Hvala za besedo, pa lep pozdrav vsem. Ja, jaz sem sicer tako minimalno spremenil svojo tematiko, se pravi, ne bom govoril točno o tem, se pravi, o teh reformah in o varčevalnih ukrepih in o državnem dolgu, kakor sem zapisal tam v tej predstavitvi, ampak se bom v bistvu bolj posvetil neki kratki zgodovini evropskih integracij, čeprav v bistvu se bom bolj na koncu posvetil tej dolžniški krizi evroobmočja in seveda bo prišlo pač tudi potem do neke kritike politik, ki se izvajajo pač zdaj najbolj radikalno v Grčiji, Španiji, na Portugalskem, na Irskem in tako dalje, skratka v vseh teh perifernih državah evroobmočja, ki so bile pač najbolj prizadete z dolžniško krizo. In zdaj skušal bom pač sam tako zagovarjati neko osnovno tezo, da je Evropska unija pač nek razredni neoliberalni projekt in v bistvu, ne vem, ponavadi, če beremo kakšne ključne tekste, ki govorijo o neoliberalizmu, se ponavadi osredotočajo, ne vem, najprej na ta čilenski scenarij, ne, leta 1973, temu je prišlo do državnega udara v Čilu strani Augusta Pinocheta, ki je zrušil takratno socialistično vlado Salvadorja Allende, a ne, potem ponovat govorijo tudi o nekem ključnem centru neoliberalnih politik v Veliki Britaniji pod Thatcherjevo v 80-ih, pa v Združenih državah Amerike pod Ronaldom Reaganom, ki je nekako pač inauguriral neoliberalni projekt v Združenih državah Amerike. Zdaj ponovat ta kontinentalna Evropa, ne, zgodovina nekih ključnih politično-ekonomskih procesov v kontinentalni Evropi je ponovat iz teh zgodb o neoliberalizmu izpuščena. Se pravi, in ravno pač ta manko bi nekako skušal zapomniti, se pravi, se bomo tukaj posvetili nekaj bolj podrobnejši analizi neoliberalnega obrata v Evropi, kjer smo bili pač v zadnjih 30-ih letih priča formaciji neoliberalizma, ki ga bomo v bistvu pojmenovali neoliberalizem z evropskimi značilnostmi. In preko neke kratke zgodovine evropskih integracij bomo skušali pokazati, da so pač se poglavitni procesi neoliberalizacije na stari celini odvijali preko procesa formacije Evropske unije in se dovršili v ustanovitvi evroobmočja. Ne, da je v nasprotju z nekimi zelo zakoreninjenimi liberalnimi predstavami o Evropski uniji kot primarno nekem pacifističnem političnem projektu, ki je združil pač v preteklosti vojskujoče se države v neko miroljubno panevropsko politično entiteto in tudi v nasprotju z najinimi idejami, katere so v bistvu do nedavnega gojili celo mnogi levičarji v Evropski uniji kot neki poslednji nosilki tradicije tega povojnega evropskega socialnega modela, ki naj bi v razvitem kapitalističnem svetu predstavljal še posledno trdnjavo pred nekim nebrzdanim neoliberalnim kapitalizmom v anglosaksonskem svetu in v vzhodni Aziji. No, nasprotno s tem bomo zagovarjali pač tezo, da je Evropska unija v prvi vrsti neoliberalni projekt. V bistvu neoliberalni projekt v tem smislu, kakor neoliberalizem opisuje David Harvey, na primer v knjigi Brief History of Neoliberalism, se pravi pač nek političen projekt restauracije razredne moči kapitala, ki je pa obenem projekt zatrtja moči delovskega razreda. Zdaj, če gremo na neko kratko zgodovino evropskih integracij, se pravi, kako se je razvijal ta enotni evropski trg, lahko ugotovimo pač, da ideja nekega enotnega evropskega trga je mnogo starejša od ustanovitve same Evropske unije med v bistvu nekimi proto neoliberalnimi akademiki se je neka rudimentarna ideja gospodarske unije pač razbitih zahodnoevropskih držav sprva pojavila v 40-ih pa 50-ih letih 20. stoletja v krogih društva Mont Pelerin, ki ga lahko pač retroaktivno percipiramo kot nek prvi neoliberalni think tank. In takrat je v bistvu, takrat je ta ideja političnega in ekonomskega združevanja evropskih držav, takrat se je rojevala predvsem iz nekega resentimenta proti socializmu in tudi pač na Zahodu vse bolj razširjeni tendenci ekonomskega planiranja. Ne, Friedrich Hayek, naprimer ustanovitelj in eden izmed najvidnejših članov društva Mont Pelerin, tudi eden izmed
glavnih teoretikov neoliberalne misli, je v politični uniji razvitih evropskih držav po eni strani takrat videl recept za rešitev nemškega problema, se pravi takrat imenovanega, tako takrat imenovanega problema povojne gospodarske rekonstrukcije postnacistične Nemčije, po drugi strani pa kot projekt, ki bi preko institucionalizacije nekega mednarodnega prostotrgovinskega območja lahko močno omejil politično moč pa suverenost evropskih nacionalnih držav in s tem pač na nek način obrzdal vse bolj intenzivne procese državnega planiranja, v katerih je Hayek takrat pač z neko tako zelo patetično retoriko videl največjo nevarnost za temeljne moralne standarde civilizacije. Ampak takratna Hayekova vizija neke trgu podrejene, te marktkonform Evropske federacije, kot je on poimenoval, osnovane na prostem pretoku blaga, dela in kapitala in konkurenčnih odnosih med posameznimi državami, takrat v bistvu niti med kapitalističnim razredom ni požela velike priljubljenosti, niti med političnimi elitami. Ne? Se pravi, takrat v povojnem obdobju New Deala, Marshallovega plana in tega bolj nega kenezijanskega obdobja kapitalizma so tudi v zahodnih kapitalističnih državah prevladovale neke politike socializacije oziroma bolj rečeno podržavljanja proizvodne in tudi zagotavljanja polne zaposlenosti. Te politike so bile očitno nekompatibilne s to vrstno idejo skupnega evropskega trga. Zato je združevanje sprva zahodnoevropskih držav sprva temeljilo na malo drugačnih temeljih. Ne, leta 1951 je z ratifikacijo Pariške pogodbe prišlo do institucionalizacije Evropske skupnosti za premog in jeklo, ki je bila takrat ustanovljena na podlagi tega Schumannovega plana. Se pravi, je šlo za predlog združevanja evropskih držav pod skupnim trgom in skupnimi institucijami, katerega končni cilj bi bil Evropska konfederacija. In ta Evropska skupnost za premog in jeklo je bila osnovana v bistvu na združitvi nekih ključnih strateških industrij, se pravi premogovništva pa jeklarstva, takrat Francije, Zahodne Nemčije, Italije, Belgije, Nizozemske in Luksemburga v nek nadnacionalni kartel. In ta je bil v bistvu v svoji prvotni zasnovi preutemeljen na neki mednarodni koordinaciji kot na neki tržno posredovani mednarodni konkurenci. Ampak razlogi za ustanovitev te skupnosti so bili tako ekonomski kot geopolitični. Takrat je v bistvu Francija preko zavezništva z Nemčijo skušala onemogočiti nek potencijalen nemški ekspanzionizem. Obenem pa je pač ta skupnost za premog in jeklo omogočila nek koordiniran razvoj in modernizacijo ključnih strateških industrijskih sektorjev v Evropi, ki so se s tem skušale zaščititi tako pred konkurenčnimi pritiski kapitala iz Združenih držav Amerike, obenem so se pač skušali zaščititi pred širjenjem socializma pač iz Sovjetske zveze. Ampak v bistvu ideja integracije evropskih držav, ki pa temeljila na podlagi svobodnega trga in konkurence pa med političnimi elitami zahodnoevropskih držav postala dominantna šele proti koncu 50-ih let. Ne. Šele takrat z ratifikacijo Rimske pogodbe leta 57 je bila ustanovljena Evropska gospodarska skupnost in zno nek institucionalni okvir za enotni evropski trg. In takrat so se države pač članice Evropske gospodarske skupnosti zavezale k nekem postopnem odpravljanju omejitev v mednarodni trgovini in zagotavljanju pogojev, kot so temu rekli, poštene konkurence. Ampak odpravljanje tržnih regulacij za voljo zagotavljanja svobodne konkurence je bilo takrat razumljeno v bistvu skorda izključno kot odpravljanje nekih mednarodnih kvot ali pa tarif, medtem ko je pač regulacija in kapitalskih tokov in trgov delovne sile in tudi storitev ostala pač konstitutiven del držav članic. Se pravi, ta pogodba je ponudila le nek formalen okvir za poglobitev koordinacije ekonomskih politik držav članic, ne pa neke platforme poenotenja in centralizacije ekonomskih politik, kakšno bi terjala pač dejanska implementacija politike skupnega evropskega trga. Zdaj, če tudi je bilo pač z leta 65 z združitvijo teh izvršnih organov Evropske skupnosti za premog in jeklo, Evropske gospodarske skupnosti in tudi Euratoma, potem v Evropske skupnosti, takrat je pač prišlo do neke poglobitve
institucionalne integracije, pol v zgodnih 70-ih je prišlo tudi do geografske ekspanzije s sprejetjem novih članic, ne, takrat so bile sprejete predvsem, oziroma so bile sprejete Danska, Irska pa Velika Britanija, ampak takrat v bistvu v 60-ih in skozi cela 70-ta leta je bilo neko delovanje v smeri poglabljanja ekonomske integracije, bolj ali manj pač je stalo na mestu, no, se pravi je stagniralo in večina evropskih držav se je na to krizo, v bistvu neko splošno krizo kapitalističnega sistema v 70-ih letih, ne, ki jo je v zahodnih kapitalističnih državah zaznamovala pač do velika nezaposlenost, visoka inflacija, potem smo imeli pač tudi naftno krizo in padec tega Bretton Woodsovskega sistema fiksnih deviznih tečajev in tako dalje, ko je prišlo tudi do velikih številnih proračunskih kriz in na te krize so se sprva države, zahodnoevropske države odzivale z nekimi nacionalnimi strategijami, ki so bile v mnogih primerih še tako pretežno keynesijanske. Ne. Nadnacionalni korak v Evropi je takrat storjen le v smeri monetarne konsolidacije. Se pravi, ta je bila pa že utemeljena na neki izrazito restriktivni monetarni politiki, ki jo v bistvu lahko obravnavamo kot nek temelen, integralen del neoliberalnega obrata. Ne, leta 79 je bil kot odgovor na krizo stabilnosti deviznih tečajev evropskih držav ustanovljen evropski monetarni sistem, ki je večino evropskih valut povezal v pač nek skupen mehanizem deviznih tečajev, katerega ključna funkcija je bila pač zajezitev fluktuacij teh deviznih tečajev. In čeprav pač ta sistem de jure ni bil osredotočen na oziroma osrediščen na nobeni izmed nacionalnih valut, je v bistvu vlogo valutnega standarda takrat de facto igrala nemška marka. Ne? In ker pa je bila pač institucija za tiskanje mark, to je nemška zvezna banka, ne? Se pravi nemška centralna banka, Bundesbank, za voljo ohranjanja visokega deviznega tečaja marke, zavezana predvsem neki antiinflacijski politiki, ampak okolikor so imele te ostale države, ki so se upletle oziroma ki so se integrirale v mehanizem deviznih tečajev, svoje valute v bistvu de facto vezane na marko, so mogle tudi one v bistvu, okolikor so hotle ustati oziroma ohraniti pač devizne tečaje na neki tej ravni, sprejeti pač zelo neke deflacijske, restriktivne monetarne politike. In takrat pač skozi cela 80-ta je bilo v bistvu to desetletje stroge deflacijske politike nemške zvezne banke pod mandatom Ota Kohla, dopolnjeno tudi z restriktivno fiskalno politiko Helmuta Kohla, ki je pred koncu 80-ih let, kar je v bistvu pred koncu 80-ih let rezultiralo ne samo pač v učinkovitem znižanju stopne inflacije in pač v apreciaciji nemške marke, ampak tudi pač v zaustavitvi rasti mest in hitri rasti stopne nezaposlenosti in tudi fleksibilizacije trga delovne sile, ki je rezultirala potem v rasti prekarnih zaposlitev. Evropski monetarni sistem se obenem pač izkazal za nek mehanizem discipliniranja centralnih bank evropskih držav, ki so bile v bistvu primorane implementirati izrazito deflacijsko monetarno politiko, ki je pa pač efektivno onemogočila kakršnokoli ekspansivno to keynesijansko politiko spodbujanja popraševanja. To se je v bistvu v zgodnih 80-ih letih zelo jasno pokazalo v Franciji, ko je bil v bistvu François Mitterrand, ki je svoj mandat pričel najprej s programom nacionalizacije infrastrukture pa zviševanja minimalnih plač, v bistvu takrat zaradi stopnjujočih se pritiskov strani evropskega monetarnega sistema po hitrem postopku primoran opustiti to vrstne makroekonomske recepte, zato ker so slednji privedali do dviga inflacije, ki pa v bistvu bolj ogrozila mesto francoskega franka v monetarni skupnosti oziroma tej, v mehanizmu deviznih tečajev. In zdaj, če je bil v bistvu neoliberalni obrat k restriktivni monetarni politiki v ZDA leta 1979 v ZDA uveden s tako imenovanim Volckerjevim šokom, se pravi Volcker je bil v bistvu šef Centralne banke Združenih držav Amerike, Federal Reserve, ki je leta 1979 v bistvu na takratno krizo stagflacije odreagiral tako, da je pač močno dvignil obrestne mere, ne, kar je posledično povzročil, da se je
močno zmanjšala količina denarja v toku in posledično pač tudi je prišlo do neke recesije, ki je bila v bistvu najhujša recesija po letu 1929. Ampak v bistvu nek ključna poanta te politike je bila pač restaurirati v bistvu profitno mero, ki je takrat padala in tudi uničiti v bistvu delovsko gibanje. S tem, ko je pač onemogočil nekakšen okolj dotok likvidnosti do nekih industrijskih obratov, se je prišlo do propada teh obratov, kar je pomenilo, da je prišlo do velike stopne nezaposlenosti, ne, ta velika industrijska armada brezposelnih je pa seveda pritiskala na padec mest, takrat še zaposlenih delavcev in takrat je pač prišlo do padca plač in do neke restauracije profitne mere, zaradi česar je v bistvu, kar je pač v bistvu neka ključna smernica na splošno neoliberalnih politik. No, in v bistvu v Evropski uniji je bilo pa pač v bistvu istega leta, tudi leta 1979, ta obrat inauguriran pač z vzpostavitvijo tega mehanizma deviznih tečajev, ki se je pa kasneje razvil v režim skupne evropske valute, ki je pač evro. Ne? Ampak intenzivne debate o nadaljevanju projekta enotnega evropskega trga so med političnimi elitami in različnimi frakcijami kapitalističnega razreda zahodnoevropskih držav ponovno oživele v drugi polovici 80-ih let, ko so bile pač te nacionalne strategije reševanja problema ekonomske stagnacije, ne vključno s to Mitterrandovo rehabilitacijo keynesianizma v večini evropskih držav zatrte ali pa ideološko diskreditirane ali pa so se pač izkazale za neuspešne pri restauraciji profitabilnosti in zagotavljanju nekih konkurenčnih prednosti evropskega kapitala napram japonskemu kapitalu in kapitalu Združenih držav Amerike. In te debate so takrat leta 1986 kulminirale v sprejetju enotnega evropskega akta. Ta je takrat pospešil proces evropskih integracij na osnovi enotnega evropskega notranjega trga, ki pa vključval tudi gospodarstva Grčije, Španije in Portugalske. In potem, ko je bila v zgodnih 80-ih letih moč delovskega razreda, ki je bila v bistvu vse do 70-ih let nekako v večini evropskih držav institucionalizirana v zelo vplivnih sindikatih in tudi socialdemokratskih strankah, močno oslabljena, obenem pa je tudi pač neka koncepcija socialdemokratske Evrope izgubljala politično podporo, je ta projekt evropskih integracij služil predvsem konsolidaciji transnacionalnega evropskega kapitalističnega razreda. V poznih 80-ih, po zgodnih 90-ih sta se znotraj kapitalističnega razreda oblikovali dve dominantni frakciji, ki sta prevzeli pol vodilno vlogo pri nadaljem formiranju Evropske unije. Ne, prva v bistvu se je zauzemala za neko bolj neomerkantilistično koncepcijo Evrope, zasnovane na velikem notranjem trgu, po potrebi zavarovanjem tudi z neko aktivno industrijsko politiko držav članic in z nekimi evropskimi trgovinskimi tarifami. Zdaj, po njihovem bi to vrsten režim enotnega trga ustvaril neke pogoje, v katerih bi se vodilne evropske industrijske korporacije lahko kosale s konkurenco iz ZDA in iz vzhodne Azije, predvsem Japonske. Druga frakcija se je zauzemala za bolj neoliberalno koncepcijo Evrope, temelječe na bolj odprtem in svobodnem evropskem trgu, ki bi se popolnoma integriral v globalno ekonomijo. Zdaj, ta neomerkantilistična frakcija je vključevala velike oligopolistične industrijske korporacije, ki so delovale na evropskih trgih, katerega pač platforma nekega kolektivnega delovanja je bila tudi institucionalizirana leta 1983 z ustanovitvijo tako imenovane okrogle mize evropskih industrialcev. Ta je v bistvu v zelo močni in vplivni organizaciji združila zastopnike skoraj do vseh največjih industrijskih korporacij na stari celini. Se pravi, tukaj so bili zraveno vsa najključna podjetja iz področja telekomunikacij, ne, kot so Deutsche Telekom, Siemens, Philips, Nokia in tako dalje, največje letalske korporacije, kot so British Airways in tako naprej, razno razne farmacevtske oligopoliste, kot je Bayer, vse naftne korporacije, kot sta Royal Dutch Shell in British Petroleum. Neoliberalna frakcija je vključevala v bistvu ključne evropske akterje na globalnih trgih kapitala. Tukaj se gre pa predvsem za zastopnike
finančnih institucij. Njihov ključni cilj je bil pač logično neka deregulacija kapitalskih tokov, ki bi omogočila pač neko nemoteno okolje za hegemonijo v bistvu finančnega kapitala. In v bistvu splet, tako deloma usklajene, deloma pa tudi konfliktne artikulacije interesov obeh frakcij transnacionalnega evropskega kapitala na eni strani in upor, čeprav šibek, ampak vendarle še upor proti tem interesom strani močno oslabljenih, ampak saj v primerjavi ZDA še ne popolnoma poraženih delovskih in sindikalnih gibanj na drugi strani, kasneje vodo do institucionalizacije neke bolj specifične oblike neoliberalizma, se pravi tega neoliberalizma, ki smo ga poimenovali pač neoliberalizem z evropskimi značilnostmi. Ne? In če tudi se je implementacija neoliberalizma v kontinentalni Evropi preko projekta Evropske unije strani političnih elit legitimirala z nekim bolj moderniziranim socialdemokratskim diskurzom, se pravi z neko blažjo pa z neko šesom zelo bolj, mislim, neko šesom bolj prijaznejšo retoriko od tega militantnega antisocialnega diskurza Margaret Thatcher ali pa Ronalda Reagana, a ne bomo vsem skušali pokazati, da neoliberalizem z evropskimi značilnostmi ni nič manj antisocialen in da ni bil nič manj uspešen pri discipliniranju delovskega razreda in v bistvu reprodukciji moči kapitalističnega razreda, kakor neoliberalizem v ZDA in v Veliki Britaniji. Treba podati pač neke sicer ključne razlike med pač samimi ekonomijami iz kontinentalne Evrope in ekonomijami ZDA in Velike Britanije v 80-ih. Ne, se pravi, te razvitejše države kontinentalne Evrope, njihovo gospodarstvo se je od gospodarstva Velike Britanije in ZDA, ki sta bili že v bistvu v 80-ih letih podvrženi nekemu sunkovitemu procesu deindustrializacije, ki je v bistvu se upadla z intenzivno rastjo finančnega sektora, razlikovala po bolj gradualne, po bolj postopnem procesu deindustrializacije in financializacije. Ne? In li zato je pač v kontinentalni Evropi v 80-ih in 90-ih znotraj kapitalističnega razreda bila ohranjena zelo močna neomerkantilistična frakcija, se pravi zavezana interesom industrijskega kapitala. Obenem je bila ohranjena tudi tradicija korporativnih industrijskih odnosov, ki je sindikalnemu predstavništvu delavstva zagotavljala vsaj minimalno moč pri kolektivnih pogajanjih z državo in zastopniki kapitala. In zato, ravno zato je mogel neoliberalni projekt v bistvu Evropi v svojo agendo inkorporirati tako interese neomerkantilistov, kot tudi interese preostankov sindikalno organiziranega delavstva. Ampak v bistvu vključitev interesov neomerkantilistov v projekt EU je potekala v bistvu parcialno, predvsem tako, da je zaščitila zgolj interese industrije držav v elitnem centru na račun periferije Evropske unije, medtem ko so pri interesi delavstva vključeni izključno na ravni pač ideološke retorike in nikjer več. Zdaj, če gremo pač malo na, še na evropsko politiko konkurence in zaposlovanja, kakor se je pač nekako konsolidirala od Maastrichtske pogodbe do Lizbonske strategije. Ne? Leta 1992 je bila v Maastrichtu podpisana pogodba Evropske unije, ki je pač države članice Evropske skupnosti pravno, politično združila v Evropsko unijo, obenem pa pripravila neko institucionalno platformo za, tudi za ustanovitev Evropske ekonomske in monetarne unije. In proces evropskih integracij je bil takrat uspešen s padcem Berlinskega zidu, s koncem hladne vojne in s kolapsom realsocialističnih držav. A ne, s propadom sovjetskega in jugoslovanskega socializma je takrat v Evropi propadla tudi posledna realno obstoječa alternativa neoliberalnemu kapitalizmu, kar je pa služilo v bistvu konsolidaciji neoliberalne ideologije, na kateri je temeljil projekt Evropske unije. Ne, in obenem je bila ustanovitev okvira za širšo in močnejšo integracijo v interesu političnih voditeljev držav Zahodne Evrope, ki so se skušali v bistvu politično in ekonomsko podrediti bivše države iz zveze sovjetskih socialističnih republik v Vzhodni Evropi, ampak povod za okrepitev monetarne integracije evropskih držav je bila pa v bistvu resna kriza tega deviznega režima, ki sem ga prej omenjal, ki je izbruhnila leta 1992. Ne? Ker po združitvi Zahodne in Vzhodne Nemčije je namreč Nemčija takrat zagnala nek zelo obsežen program fiskalnih stimulusov za voljo
rekonstrukcije zahodne vzhodne Nemčije, kar pa v bistvu rezultira takrat v zelo visokih proračunskih primanjkljajih Nemčije in tudi v visoki stopni inflacije. Slednjo je pa Nemška zvezna banka takrat skušala zajeziti z intenzifikacijo restriktivne monetarne politike oziroma z nekim visokim dvigom obrestnih mer, kar pa je v bistvu ustvaril zelo velik pritisk na devizne tečaje držav, ki so takrat beležile pač velike zunanje trgovinske primanjkljaje. Se pravi, tukaj gre predvsem za Italijo, Francijo in tudi za Veliko Britanijo. Ne? Velika Britanija je bila pol leta 1992, ko je prišlo do te tako imenovane črne srede, ko je prišlo v bistvu do velikih špekulativnih napadov na centralno banko Anglije, ki je rezultirala potem v močnem pacu deviznega tečaja funta, se pravi prišlo do neke velike razprodaje funtov, kar je pač zelo močno dvignilo to vrednost funta pod tisto, ki je bila v bistvu od Velike Britanije zahtevana s strani mehanizma deviznih tečajev in potem je bila v bistvu Velika Britanija prisiljena izstopiti iz mehanizma deviznih tečajev in je bila v bistvu tudi kasneje izključena iz nadaljnih procesov monetarne integracije. No, in takrat odgovor na to krizo mehanizma deviznih tečajev je pa v bistvu v okviru te Maastrichtske pogodbe podan s prijetjem Maastrichtskih kriterijev, ki so postavili pač neke temeljne direktive za fiskalne politike držav članic in tudi pač institucionalni okvir za uvedbo evra. Zdaj, sprejetje teh Maastrichtskih kriterijev, ki temeljijo na pač zelo rigidnih pravilih restriktivne fiskalne politike, pač zavezanih ohranjanju nizke inflacije, nizkih proračunskih primanjkljajev in nizkega javnofinančnega dolga, v bistvu predstavlja enega izmed prelomnih dogodkov, ki je v bistvu v središče EU usidral neko neoliberalno ekonomsko disciplino in v bistvu monetarno in fiskalno politiko držav članic popolnoma podredil interesom najnaprednejših sektorjev evropskega kapitala. Se pravi, ti Maastrichtski kriteriji so članicam EU učinkovito onemogočili implementacijo kakršnekoli oblike, tudi zmernih oblik kenezijanske politike, spodbujanja agregatnega popraševanja in močno zajezili možnost manipulacije deviznih tečajev in posledično prisilili v sprejetje nekih nacionalnih strategij konkurenčnosti, ki so bile pa orientirane izključno na stran ponudbe. Slednje pa zahtevajo predvsem neustvarjanje, kot temu reče, ugodnega poslovnega okolja za privabljanje direktnih tujih investicij. In to ugodno poslovno okolje je sicer vse prej kot ugodno za delovski razred, ne, zato ker pač zaradi intenzifikacije neke neodrvinistične logike mednarodne konkurenčnosti terja fleksibilizacijo trga delovne sile, ki bod v rast prekarnosti zaposlitev, bod v implementacijo politik povečevanja produktivnosti dela, ki v bistvu ni nič drugega ne kot višanje stopnje eksploatacije delovne sile in tudi v pospeševanje procesov privatizacije javnih storitev, ki v bistvu tendira k demontaži socialne države in k nekemu poblagovljanju vseh aspektov družbenega življenja. Evropska komisija je takrat za voljo promocije strategije konkurenčnosti in, kakor se je sama izrazila, svobode potrošnikov, v 90-ih sprejela v bistvu celo vrsto direktiv, ki so od držav članic terjale liberalizacijo in privatizacijo temeljnih industrijskih sektorjev držav članic, kakor so telekomunikacije, železnice, elektrika, poštne storitve, naftna industrija. In politično-ekonomska platforma EU, utemeljena na Maastrichtskih kriterijih, se je takrat izkazala za izjemno učinkovit mehanizem. Ne? Tako discipliniranja delavstva, kot tudi discipliniranja nacionalnih držav, ki so svojimi politikami odstopale od neoliberalne agende, restriktivne fiskalne in monetarne politike. To se je jasno, na primer, pokazan na primeru z Švedske. Ne? Švedska je, na primer, se je leta 95 skupaj z Avstrijo in Finsko pridružila Evropski uniji. Švedska je imela pač tudi v poznih 80-ih in zgodnih 90-ih je še ohranjala pač zelo močno socialdemokratsko tradicijo, se pravi šlo za neko družbo, kjer so bili tudi sindikati in delovske organizacije zelo močne in pač tudi strani elit iz konzervativne stranke in s strani kapitala je bilo zelo težko na kakršenkoli način doseči pač implementacijo neoliberalnih ukrepov, ker so se pač pri tem soočali z zelo močnim uporom, ampak preprosto s tem, ko so vstopili v Evropsko unijo, takrat je pač v bistvu
agenda zmanjševanja primanjkljaja in nadzora nad inflacijo in uravnoteženosti proračuna, v bistvu na mesto politike polne zaposlenosti in kakršnekoli pravične razdelitve dohodka, postala v bistvu temeljni kamen makroekonomske politike. Zapravo, pri mnogih državah je ta pač neoliberalizacija sovpadla oziroma bila celo spodbujena z njihovim vstopom v Evropsko unijo. In ta zaostrena monetarna in fiskalna, zaostrena restriktivna monetarna in fiskalna politika sta v 90-ih letih takrat v EU vodili do izjemno visokih stopenj nezaposlenosti, ne takrat od leta 93 do 97 je bilo na primer v povprečju držav članic EU nezaposlenost okrog 10%-na. In ta problem je bil med evropskimi elitami naslovljen v evropski strategiji zaposlovanja, sprejeti leta 97 in kasneje tudi v lizbonski strategiji, ki je bila sprejeta leta 2000. V okviru obeh strategij je problem nezaposlenosti obravnavan v bistvu ne kot posledica restriktivnega spleta makroekonomske politike, ampak kot posledica nezadostne fleksibilnosti oziroma prevelike rigidnosti trga delovne sile. Nezaposlenost pač ni obravnavana kot makroekonomski problem, ki se ga rešuje, ne vem, z državnimi intervencijami, ampak kot mikroekonomski problem nezadostne prilagodljivosti in produktivnosti tako ponudnikov delovne sile, katerega se rešuje pač s tako imenovanimi strukturnimi reformami, ki so omejene na stran ponudbe. In ta sprememba perspektive je v bistvu simptomatična za samo neoliberalno percepcijo nezaposlenosti, ker pač nezaposlenost ni videna kot makroekonomski problem, ampak problem tega, da so ljudje preleni ali pa da živijo na socialni podpori in zaradi tega ne morejo delati, čeprav ne vem zakaj, naprimer, je bila v 50-ih pa 60-ih letih v celotni Evropi nezaposlenost najmanjša, obenem je bila pa raven v bistvu socialnih storitev najvišja. Lizbonska strategija v bistvu predstavlja pač nek splet politično-ekonomskih smernic, takrat je bil ideološko legitimiran z v bistvu največ kontradikcijami, z nekimi zelo domiselnimi eufemizmi in tudi pač tako zelo bizarnimi oksimoroni. In na deklarativni ravni na prvo mesto postavlja v bistvu cilj ustvarjanja novih delovnih mest, katere naj bi EU spodbujala s strukturnimi reformami, politikami konkurenčnosti in debirokratizacijo. In pri tem se v bistvu naslavlja tudi na neko idejo specifičnosti evropskega gospodarstva, ki naj bi se od dereguliranega kapitalizma ZDA in vzhodne Azije razlikovalo po ohranjanju evropske tradicije socialnega modela in politik socialne kohezije in tako dalje. Temeljni cilj v bistvu EU po smernicah lizbonske strategije pa je bil takrat pač postati najbolj konkurenčno, dinamično in na znanju temelječe gospodarstvo na svetu. Zapravo, tukaj je Evropski svet z nekim pač moderniziranim socialno-demokratskim diskurzom za prednostne smernice lizbonske strategije označil pač vlaganje v znanje, inovacije, ustvarjanje novih in boljših delovnih mest, ohranjanje neke, kako jo imenujejo, aktivne in dinamične socialne države. In ta v bistvu hegemonski diskurs političnih elit in predstavnikov kapitala, ki je projekt EU artikuliral skozi ideologijo družbe znanja, ki naj bi združevala tako politiko konkurenčnosti kot politiko socialne kohezije, se je izkazal v bistvu za zelo učinkovito orodje neutralizacije poslednjih nasprotnikov neoliberalnega projekta v Evropi. Celo Evropska konfederacija sindikatov lizbonsko strategijo podprla in jo pozdravila pač za voljo njenega domnevno uravnoteženega pristopa k reševanju ekonomskih, socialnih in ekoloških problemov. Ampak prej kot kakršnemu koli uravnoteženemu pristopu je implementacija lizbonske strategije služila afirmaciji moči evropskega kapitalističnega razreda, zavezanost evropskemu socialnemu modelu in strategijo ustvarjanja delovnih mest v bistvu sta se manifestirali predvsem v politikah nadaljne fleksibilizacije in segmentacije trga, delovne sile, privatizacije javnih storitev in uvajanju novih v bistvu inovativnih tehnik za spodbujanje produktivnosti dela. Z lizbonsko strategijo je EU v izhodišču v bistvu afirmirala neodarvinistično politiko mednarodne konkurenčnosti in liberalizacije trgov delovne sile. Obenem pa se je za voljo reševanja problemov nezaposlenosti, prekarnosti in degradirajočih socialnih standardov, ki v bistvu niso nič drugega kot posledice teh politik, zavezala politikam, ki delovstva pač nekako ne ščitijo pred uničujočimi učinki liberalizacije, temveč jih pač
kot je rekel enkrat Primož Kraševec, z vse življenjskim učenjem v družbi znanja socializirajo v prekarnost. Ampak segmentacija delovskega razreda v EU v bistvu ni potekala le preko fleksibilizacije trga delovne sile, ampak tudi preko uvajanja politik diferenciacije plač, katere sta rutinsko propagirala takrat Evropska komisija in Evropska centralna banka. Obe instituciji sta dosledno nasprotovali vsakašnji nacionalni politiki uvajanja kolektivnih delovnih pogodb in zagotavljanja minimalne plače in se zauzemale za v bistvu implementacijo individualne kompenzacije dela glede na produktivnost. Ne, in v državah članicah EU, ki so uvedle politiko diferenciacije plač, je praviloma prišlo do upočasnitve rasti mest, do oslabitve sindikalne organizacije delavstva in tudi do velikih razlik v dohodkih. In zaradi nekih inherentnih kontradikcij strategije konkurenčnosti in zaposlovanja, ki je rešitev za probleme, ki jih je na trgu delovne sile povzročila politika liberalizacije, komodifikacije in fleksibilizacije, videla pač sam v njihovi intenzifikaciji, so tudi cilji ustvarjanja novih delovnih mest in ohranjanja socialnih standardov v bistvu ostali zgolj besede na papirju. V enem je bila pa kakršnakoli politika zagotavljanja polne zaposlenosti in ohranjanja socialne države pač zaradi restriktivne fiskalne in monetarne politike, ki so jo takrat začrtali maastrichtski kriteriji, preprosto onemogočena. Ne. Neoliberalni projekt je v bistvu na evropski ravni konsolidiral dominantne interese transnacionalnega finančnega kapitala in industrijskega kapitala najrazvitnejših držav iz centra EU, je bil v bistvu dovršen z uvedbo skupne evropske valute evra. Ne, osnovna platforma za uvedbo evra je bila postavljena z uvedbo že prej omenjenega režima deviznih tečajev in tudi že prej omenjenih maastrichtskih kriterijev. Nadaljni ključni korak v smeri formacije evroobmočja je bila pa ustanovitev Evropske centralne banke, katere v bistvu pooblastila so bila začrtana v amsterdamski pogodbi leta 1997. Ne, smernice njenega delovanja so bile pa v bistvu začrtane po vzoru Nemške zvezne banke, ki je skozi 80. in 90. leta na podlagi fobij pred hiperinflacijo, ki pač temu Nemčiji izvirajo že iz obdobja Weimarske Nemčije, v bistvu zagotavljanje stabilnosti cen povzdignila v neko pač celo teološko vrlino. Ne, ena in edina primarna naloga ECB je tako po vzoru Bundesbanke potem postala pač ohranjanje stabilnosti cen oziroma natančneje ohranjanje stopnje inflacije pod 2%. Ne, in ravno tukaj pač s to prioritizacijo stroge monetarne discipline se je ECB v bistvu zavezala izključno služenju interesov kapitala. Pri opravljanju te funkcije pa v bistvu Evropska centralna banka, kot temu radi rečejo, popolnoma neodvisna institucija, se pravi, ne bi šlo za nestrokovnjake, na katere pač prišli nobeni politični vplivi, se pravi, ni dolžna sprejemati nobenih navodil od institucij ali organov skupnosti vlad, držav članic ali pa katerih koli drugih organov, ampak če tudi v bistvu neodvisnost centralnih bank med neoliberalnimi ideologi razumljene kot pač nek garant njihovega strokovnega, nepristranskega in apolitičnega delovanja, v bistvu je v resnici prej garant tega, da v bistvu centralna banka lahko deluje popolnoma nedemokratično oziroma da je popolnoma odtegnjena kakršnemu koli javnemu nadzoru. Institucionalna zasnova evroobmočja, ki je bilo ustanovljena leta 1999, je v bistvu ustvarila skoraj da idealne pogoje za hegemonijo finančnega kapitala. Ta je bila v bistvu zagotovljena z centralizacijo monetarne politike, ki je bila pač usmerjena izključno v ohranjanje stabilnosti cen in s v bistvu popolno odpravo interne in eksterne kontrole kapitalskih tokov, ki je tako ključnim institucijam EU kot institucijam držav članic EU onemogočila vsakašen nadzor nad racijo ali pa tudi nad alokacijo kreditov znotraj in deloma tudi zunaj evroobmočja. Ne, obenem je bilo pa z evroobmočjem ustvarjeno tudi ugodno poslovno okolje za industrijski kapital iz centra EU, se pravi, tukaj gre predvsem za industrijski kapital iz držav z zelo močnim izvoznim sektorjem, kot so Nizozemska, Belgija, pa seveda zlasti Nemčija. Ne, če tudi so takrat neomerkantilistični predstavniki oligopolnega industrijskega kapitala iz centra EU, zbrani okrog okrogle mize evropskih industrijalcev, sprva izrazil nekaj zadržkov proti politiki popolne deregulacije kapitalskih tokov, ki je predstavljala pač nek ključni element monetarne unije,
pa so projekt evra v končni instanci podprli, zato ker jim je ta prinašal v bistvu več prednosti kot dobili. V evroobmočju so bile namreč vključene tudi periferne evropske države, ki so v preteklosti problem konkurenčnosti svoje izvozne industrije reševali z devalvacijo deviznih tečajev, se pravi to, na primer Italija pač to zelo pogosto počela. Ne? In integracija teh držav v evroobmočje pa jim je onemogočila vsakršno možnost prilagoditve deviznih tečajev, zaradi česar jim je bila tudi v tekmi z izvoznim sektorjem iz centra EU utegnjena kakršnakoli možnost implementacije kakšne alternativne strategije zagotavljanja konkurenčnosti izvozne industrije, razen pa seveda deflacijske politike, nižanja stroškov dela in tako dalje. Ne, in ravno zato je pač v bistvu Evropska monetarna unija v bistvu razredni projekt, ki služ v bistvu reprodukciji hegemonije najnaprednejših frakcij evropskega kapitala in obenem tudi neoimperialistični projekt, ki služi reprodukciji politične in ekonomske hegemonije držav iz centra nad državami iz periferije Evropske unije in evroobmočja. Z ustanovitvijo Evropske monetarne unije je bila v bistvu eliminirana vsakršna alternativa v bistvu že prej omenjeni te neodarvinistični politiki spodbujanja mednarodne konkurenčnosti, ki temelji na privabljanju direktnih tujih investicij preko strukturnih reform. Proces nekih neoliberalnih strukturnih reform je bil pa v tako evroobmočju kot na ravni ostale Evropske unije dodatno spodbujen zelo intenzivnim procesom širitve EU med leti 2004 in 2007. Ne, takrat leta 2004 so v EU vstopile Slovenija, Slovaška, Madžarska, Poljska, Litva, Latvija, Estonija in tako dalje. Leta 2007 so pa pridružili še Romunija in Bolgarija. Ne, preko te širitve je bila v bistvu v Evropski uniji priključena je bilo priključeno v bistvu eno zelo enormno geografsko področje s ceneno in v bistvu slabo organizirano delovno silo, ki je v bistvu odprlo tako nove priložnosti za strategije akumulacije transnacionalnega kapitala, ampak s tem v bistvu ni prišlo zgolj do olajšanja možnosti dostopa do cenene delovne sile v vzhodni in v srednji Evropi, ampak tudi do dodatnega pritiska na krčenje mest v zahodni Evropi oziroma na celotnem območju EU. Države članice Evropske monetarne unije so pa med tem pač sprejetjem evra izgubile vsakašno možnost vplivanja na lastno monetarno politiko, zaradi česar so se lahko pač na to intenzivno konkurenco in pritiske na svoje trgovinske bilance lahko odzvali zgolj z zadolževanjem in v bistvu z politiko interne devalvacije, se pravi, pri tem ne gre v bistvu za nič drugega kot za napad na delovski razred, za nižanje stroškov dela, tako v posrednih obliki pač socialnih storitev ali pa tudi neposrednih obliki pač krčenja mest. In posledica pač dosledne implementacije tovrstnih politik v zadnjem desetletju je bila pač redistribucija bogatstva od dela k kapitalu, ki je pač lahko razvidna iz konstantno padajočega deleža mest v bruto domačem proizvodu vseh gospodarstev evroobmočja. In v zadnjem desetletju so se tudi močno poglobila tudi nadsprotja med centrom in periferijo evroobmočja. Centralne države z Nemčijo na čelu so bile v bistvu že v izhodišču sprejetja evra v konkurenčni prednosti pred državami iz periferije, medtem ko so v bistvu po letu 2000 svoje prednosti še povečala. Nemčija je v zadnjem desetletju uspela pač zelo močno pospešati svojo izvozno, zlasti ne, kemijsko, avtomobilsko in jeklarsko in tudi telekomunikacijsko industrijo. In ta rast nemške izvozne industrije, ki je ponovat pač razložena z nekim mitom nemške učinkovitosti, je bila v resnici posledica v bistvu precej brutalne restrikcije rasti mest. Ne, v bistvu celotno desetletje so meste v Nemčiji stagnirale, kar je bilo pa v bistvu doseženo z odkritim napadom na sindikalno organiziranje delavstva in z v bistvu še intenzivirano politiko fleksibilizacije trga delovne sile, ki je bila uvedena pol leta 2003 v Nemčiji pod temi tako imenovanimi Hartzovimi reformami. In v bistvu so to dosegli tudi tako, ker so silili pač selili proizvodne obrate iz zahodne Nemčije v predele, kjer je bolj delovna sila bolj poceni, se pravi vzhodna Nemčija pa tudi vzhodna Evropa. In podobni dinamiki rasti smo bili pa lahko priča takrat tudi v Belgiji in na Nizozemskem.
države v centru so na ta način v bistvu akumulirale znatne zunanje trgovinske presežke, ampak v bistvu zunanji trgovinski presežek določenih držav nujno odraža zunanje trgovinski primanjkljaj drugih držav. Ne? In, v evroobmočju so se v vlogi srednjih znašle pač države na periferiji, kot so Portugalska, Grčija, Španija in Irska. Ne? In te primanjkljaji perifernih držav so bili zgolj druga plat in obenem pač nujni pogoj nemškega presežka. In rast teh zunanjih trgovinskih neravnovesij je bila potem dopolnjena z zelo asimetrično alokacijo kapitalskih tokov v obliki direktnih tujih investicij. Zdaj, kapitalski tokovi so v zadnjem desetletju pretakali od periferije, kjer je prišlo do znatnega padca direktnih tujih investicij k centru, kjer je istočasno prišlo do rasti direktnih tujih investicij. In čeprav je v bistvu bila rast produktivnosti dela v večini držav periferije, ne tako v Grčiji, na Irskem kot na Portugalskem, celo više kot v Nemčiji, se je bila periferija zaradi izjemno nizkih nominalnih stroškov dela v centru, v konkurenčni tekmi preprosto nezmožna kosati z Nemčijo in z ostalimi državami v centru evroobmočja. In države na periferiji so bile v bistvu tako soočene z nekim neustavljivim trendom beleženja velikih trgovinskih primanjkljajev, katerega pa v bistvu niso mogli zaustaviti niti z devalvacijo deviznega tečaja, obenem pa v bistvu si zunanje trgovinske bilance niso mogle zboljšati z trgovanjem izven evroobmočja, zato ker je pač devizni tečaj evra proti dolarju, naprimer še zmeri, v bistvu takrat konstantno naraščal in ker v bistvu Evropi oziroma evroobmočju kakršnikoli racionalen mehanizem recikliranja presežkov za izravnavanje trgovinskih neravnovesij preprosto ni obstajal in ker je bila v bistvu antiinflacijska politika Evropske centralne banke uspešna v tem, da je preprečila vsakršno možnost izravnave zunanje trgovinskih neravnovesij preko inflacije v državah s presežki in v bistvu ker periferija svojih primanjkljajev ni mogla financirati z direktnimi tujimi investicijami, zato ker so se te pač stekale v center, je bila v bistvu edina možnost držav na periferiji, da so te svoje primanjkljaje financirali z akumulacijo dolga. Ne? In v bistvu prav na tej točki se skrivajo vzroki dolžniške krize v Grčiji, Španiji, Irski in na Portugalskem, ne? Ki je izbruhnila leta 2009. Koliko sem jo zvedel? Tri četrt. Imam še... Ja, tako ene štir strani, ja, okay, tole še. Sam nočem biti predolg, pa zamiriti vse. Okay. Ja, se pravi, vzroki za trenutno dolžniško krizo periferije evroobmočja, ki je sprva vzniknila v Grčiji, kasneje pa v bistvu prizadela tudi Španijo, Irsko, Portugalsko in Italijo, so bili strani v bistvu mednarodnega denarnega sklada in tudi vodilnih evropskih institucij, kot sta Evropska centralna banka in Evropska komisija navedeni pač v nekih zelo standardiziranih obrazcih, ki so za upad konkurenčnosti perifernih držav krivile neko preplačeno, premalo fleksibilno in nizko produktivno delavstvo. Za nesolventnost perifernih držav so pa krivili predvsem preobsežen javni sektor in prepotratno socialno državo. In pač te neke zelo poneumljajoče zgodbe o pač lenih, brezdelnih in uživaških delavcih na Mediteranu, ki so takrat preokupirali javni diskurs po vzniku dolžniške krize v Grči, v bistvu predstavljajo zgolj logični zaključek tovrstnih diagnoz. Ne. Problem tovrstnih zgodb ni le v tem, da se že ob bežnem preletu nekih uradnih statistik Eurostata ali pa OECD-a, ki nam pokažejo na primer, da je delovni čas v Grčiji, Španiji in Italiji, kakor tudi na Portugalskem, mnogo daljši kot v Nemčiji, tudi da je produktivnost dela v zadnjem desetletju v perifernih državah naraščala hitreje kot v centru in tudi da je pač delež mest v BDP-ju večine perifernih držav nižji kot v Nemčiji. Se pravi, že v kratkem preletu statistik se te diagnoze izkažejo za napačne, ampak njihov problem je tudi v tem, da pač reproducirajo neko antisocialno protidelavsko in v bistvu tudi rasistično ideologijo, na podlagi katere prihaja do dodatne segmentacije delavstva po liniji nacionalnih pripadnosti, ki pa pač dodatno zavira kakršnokoli formacijo neke mednarodne solidarnosti delavskega razreda v Evropi. In prav kot je pač zapadec konkurenčnosti držav na periferiji zgrešeno kriviti polenjeno delovstvo, je pač za izbruh fiskalne krize perifernih držav evroobmočja zgrešeno kriviti prepotratnost socialne države in pač razbohotenost javnega sektorja.
Kako smo pokazali v prejšnjem, že prej, je akumulacija dolgov na periferiji terjala pač strukturna deficitarna pozicija perifernih držav v Evropski monetarni uniji. Ne, obenem pa je potrebno poudariti, da je bila akumulacija dolgov v zadnjem desetletju primarno gnana strani privatnega sektorja, predvsem strani finančnih korporacij in gospodinjstev, ne pa strani držav. In zdaj, akumulacija dolga na periferiji bila močno pogojena za samo integracijo teh držav v evroobmočje. Neko prepodarja Kosta Slepavica, si je sprejetje evra tako bankam v centru kot na periferiji evroobmočja omogočilo zelo hitro ekspanzijo njihovih aktivnosti. Leta je bila v bistvu po eni strani posledica ustrajne rasti deviznega tečaja evra proti dolarju, po drugi strani posledica zelo nizkih obrestnih mer, po katerih so se finančne korporacije lahko zadolževali na domačih in na tujih trgih, in ta sredstva, ki so jih banke potem pridobile na evrskih trgih kapitala v obliki posojil, so bile pač zaradi padca konkurenčnosti na periferiji usmerjena pretežno v financiranje domače porabe, se pravi predvsem preko financiranja potrošnje in tudi investicij v nepremičninski sektor. In v bistvu v vseh državah je zato v zadnjem desetletju prišlo do neke zelo velike ekspanzije privatnega dolga. Ampak medtem se je v bistvu delež javnega dolga v agregatnem dolgu perifernih držav celo zmanjševal. Čeprav vsi pač, ne vem, v krizi Španije, Portugalske in Grčije za prezadolženo skrbijo pač prepotratno državo, je treba pač povedati, da je pred izbruhom krize leta 2008 je bil, na primer, delež javnega dolga v celotnem agregatnem dolgu Španije zgolj 13%, ne, medtem ko je bil pač delež privatnega dolga 87%, in tudi v primeru Portugalske je znašal le 15%, medtem ko je bil v Grčiji sicer nekoliko višji, ampak še znaš, tudi v Grčiji je pač delež privatnega dolga 58%, ne, delež javnega dolga oziroma vsaj pred krizo je znašel zgolj 42%. In tudi na Irskem je bila velika večina dolga akumulirana strani bank in gospodinstev. Ampak v bistvu po letu 2008 je v tej dinamiki zadolževanja perifernih držav prišlo do njega zelo radikalnega preobrata. Ne, v letih 2008 in 2009 je v evroobmočju izbruhnila pač neka zelo huda kriza finančnega sektorja. Povod za slednjo sta bila pač propad trga drugorazrednih hipotekarnih posojil v ZDA, ne, in tudi potem posledičen kolaps investicijske banke Lehman Brothers. Takrat se je ta kriza pač nemudoma prevesila v krizo likvidnosti bančnega sektorja ZDA. In zato, ker so tudi banke v evroobmočju, zlasti nemške banke, na svojih bilancah držale pač zelo velike količine teh hipotekarnih vrednostnih papirjev, se je kriza v bistvu bančnega sektorja hitro razširila tudi po celotni Evropi. In v istem času se je v bistvu industrija držav evroobmočja, tako kot pač industrija vseh ostalih razvitih kapitalističnih držav, soočala s padanjem profitne mere, ki je rezultirala v bistvu potem v padcu privatnih investicij in kolapsu agregatnega povpraševanja. Recesija se je v bistvu v obliki najintenzivnejše kontrakcije gospodarstva takrat manifestirala na periferiji evroobmočja, zaradi česar je prišlo tudi do sunkovitega upada davčnih prihodkov v blagajne perifernih držav, kar je pa ustvarilo pač velik pritisk na njihovo fiskalno bilanco. In med tem so se v bistvu Evropska centralna banka in države članice Evropske monetarne unije na krizo finančnega sektorja odzvale z nekimi zelo obsežnimi operacijami zagotavljanja likvidnosti evropskim bankam. In zdaj, v letu 2008 in 2009 je takrat prišlo preko operacij reševanja finančnega sektorja do socializacije stroškov krize, se pravi, ki zato bila pač neka, mislim, tukaj prosto gre za to, da so države rešile banke in potem državljanom izstavile računi. In v bistvu ta manever socializacije stroškov je bil v bistvu v celotni zgodovini Evrope nima precedensa. Naprimer, zgolj stroški reševanja bank strani irske vlade v letu 2008 so, naprimer, znašali več kot 235% irskega bruto domačega proizvoda. Ne? In če je bilo na ta način pač breme zadolženosti privatnega sektorja učinkovito prenešeno na državni sektor, so se države na periferije soočile takrat z nepremostljivimi težavami refinanciranja javnega dolga. Ne, ampak fiskalni primanjkljaji perifernih držav niso vzrok, ampak pač posledica krize evroobmočja. Ne, in takrat pač na dolžniško krizo so se
mednarodni denarni sklad in tudi vodilne evropske institucije, kot sta Evropska centralna banka in Evropska komisija, odzvale pač z dodatnim brezkompromisnim usiljevanjem neke drakonske agende varčevalnih ukrepov, ki je bila v najbrutalnejši različici izvedena v državah na periferiji. In v bistvu katastrofalni družbeni učinki varčevalnih ukrepih, v katerih lahko v bistvu prepoznamo neko najradikalnejšo neoliberalno agendo, so v bistvu bili kar najjasneje vidni v Grčiji. Ne. Grčija je bila maja 2010 takrat zaradi nezmožnosti refinanciranja svojega državnega dolga prvič v bistvu prisiljena v sprejetje v bistvu 130 milijard evrov vrednega paketa posojil strani Mednarodnega denarnega sklada. Pogoji za odobritev posojila pa so bili pač grškim državljanom podani v programu ostre zajezitve javnih izdatkov, množičnega odpuščanja, nadaljne fleksibilizacije trga delovne sile, obsežne privatizacije javnega premoženja, spet drastičnega kršenja pokojninske blagajne in tudi nižanja mest, tako javnih kot privatnih uslužbencev. In varčevalni ukrepi so v Grčiji in ostalih perifernih državah rezultirali v poglobitvi recesije, tako pač, če si pogledamo katerkoli makroekonomski indikator, lahko vidimo, da pač reševalni ukrepi niso imeli nobenega pozitivnega učinka v nobenih periferni državi. Pač v vseh državah lahko vidimo, da je prišlo do nadaljnjega krčenja gospodarstva, do enormne rasti nezaposlenosti in do pač vse splošnega opustošenja nekaterih držav, ki so bile, kot pač to prekazuje Grčija, degradirane na status pač nekih držav tretjega sveta. Periferija evroobmočja je na ta način v bistvu nekako neko mesto, na katerem se pač v najčistejši obliki kristalizirajo temeljna protislovja neoliberalnega projekta, katerega kriza se pa v bistvu zdaj prelevira v krizo same družbene reprodukcije. Ne? In, ampak pač v bistvu ravno v Grčiji, na mestu, kjer je pač ta radikalizacija neoliberalne agende EU z drastičnimi varčevalnimi ukrepi bila najbolj uničujoča, ravno s tem pa zdaj na srečo vznikajo pač tudi neki najperspektivnejši obeti radikalizacije boja proti neoliberalni Evropi. Tako da, ko sem zdaj končal. Pripravljen na kakšno vprašanje za čisto. Mene zanima, kako je zdaj recimo Krugman, ostali keresijanci oziroma alternativni ekonomisti, zadnje čase razširijo neko idejo o evropski finančni uniji, neki rešitvi oziroma neki skupni vladi evropski, ki bi nekako rešila to Evropsko unijo oziroma finančno stanje. Zanima me moje mnenje glede tega, če je sploh dejansko možno ta obstanek Evropske unije kot take in če v kakšni obliki vidiš? Ja, trenutno je pač veliko pač ukrepov, ki grejo v smeri pač poenotenja in finančnega sektorja in tudi pač v smeri nekega celo poenotenja monetarne politike že v bistvu obstajajo, ampak pač tukaj so neke prepreke, ki se kažejo predvsem v nekem zelo rigidnem razmerju moči vseh držav. Sprav Nemčija v bistvu glavnem blokira vsaj zaenkrat še tukaj uspešno vsakršen proces malo širše integracije, ne, se pravi, ker ampak po drugi strani pač pa mislim, da bo do neke finančne, mislim, ali bo prišlo do propada evroobmočja, za kar pač obstajajo tako že zelo močni indikatori, predvsem zdaj, ko prišlo do finančne krize tako v Grčiji in v Španiji, pač lahko, ne, si pogledamo podatke, kakšne, ne, pogledamo na primer depozite v bankah v Grčiji in v Španiji in vidimo pač, da upadajo po neki zelo visoki stopni, zelo hiter, se pravi vsi, v bistvu je prišlo do navala na banke, tako v Španiji kot v Grčiji in ta denar pač ljudje umikajo in ga dajo v nemške banke ali pa pač v neke banke iz centra evroobmočja. Ne? To je pač nek indikator, da se v bistvu na nek način že pripravljajo na to, da bo prišlo v bistvu do propada oziroma da bojo sprejeli nacionalne valute, ki pa jih seveda na začetku nihče ne bo hotel sploh uporabljati, ker bo njihova vrednost proti evru močno
močno upadla. In to bi povzročilo še druge zelo velike probleme. Zdaj, Evropska unija pač ravno zaradi tega bo, če bo hotla sploh obstati, mogla zdaj, ne vem, izvesti nek program, pač preko katerega bi lahko, ne vem, evropske institucije direktno dokapitalizirale te banke, ker pač, ne vem, to, da se zdaj nesolventne države, kot so Španija pa Grčija, zadolžujejo, naprimer pri tem začasnem skladu za reševanje evra in potem pač posodijo bankam naprej ali pa zato, da pač vrnejo svoj denar nazaj Evropski centralni banki, se pravi nekako tako čudno kroš ob enem. Mislim, če se bo zadeva tako nadaljevala, bo prišlo pač do dejansko bankrota, naprimer španske Španije in tudi pač lahko v nadaljevanju še Italije, ampak problem je ravno to, ne, pač v Španija je gospodarstvo, ki je četrto največje v Evropski uniji, se pravi, in več kot dvakrat večja od Portugalske, Grčije in Irske, se pravi, te države, ki so jih zdaj reševali zaradi pač nesolventnosti. In pač še, ne vem, propada finančnega sektorja v Španiji, preprosto evroobmočje ne more preživeti. Ne, in zato pač tudi zdaj v zadnjih srečanjih v bistvu politikov, pač vodilnih politikov Evropske unije so pač vedno bolj poudarjali potrebo po neki finančni konsolidaciji celotne unije. V bistvu je skoraj edina, ki je temu nasprotovala, da pač seveda spet Angela Merkel. Po drugi strani se pa tudi govori o uvajanju evroobveznic, se pravi neki vrednosti papiri, ki bi jih izdajala Evropska centralna banka, kar bi pomenilo v bistvu, da bi se države evroobmočja lahko zadolževale skupno. Ne? Se pravi, zdaj pač imamo različne nacionalne, v bistvu države same izdajajo pač svoje državne obveznice in kot vemo pač so naprimer obveznice za v bistvu so donosi na obveznice, ki jih izdaja Nemčija, naprimer manj kot 1%, se pravi, naprimer za 10-letne obveznice, medtem ko so v Grčiji več kot 20%, se pravi, tudi ta situacija je pač neozdržna, ker pač, če se more, ne vem, nesolventna država, kot je Grčija, sposojati na mednarodnih trgih denar in za to plačevati več kot 20% obrestne mere, to preprosto je neozdržno, no, na kakršen koli način. Zdaj, jaz, ja, mislim, te možnosti sta edin te, pa če prije dejansko do neke finančne integracije, pa tudi do neke skupne politike zadolževanja dejansko in nevrčevanja, potem lahko Evropa, Evropska unija oziroma evroobmočje obstane, drugač pa mislim, da lahko propade zelo hitro. Ja, jaz bi nekaj. Mene zanima nekaj. Hoče da tvoje mnenje. Kaj je tista podstat, tisti skupni imenovalec, ne, ki bi bil zadosti pač to, da je Evropska unija utemeljena na finančnih, se pravi, priložnostih, možnostih, to vemo, ne. Ampak kaj bi pa bil tisti skupni imenovalec, ki z osnova Evropske unije, da bi nam bila Evropska unija v ponos, da bi jo bili sposobni braniti, pa če kdokoli pride, to braniti, to me zanima. Pač alternativa temu finančnemu. Ja, ja, ne, mislim se, pač lahko se pač mogoče, ne, opremo, če pač skušamo misliti neko Evropo na taki ravni, ki bi bila pač vredna tega, da jo branimo. Potem bi bilo to pač, ne vem, pač sama ta agenda, ki jo naprimer, ne vem, če zdaj propagira skoraj, da je izvoljena grška vlada, ne, oziroma ne še vlada, no, pač stranka, ki upajmo sicer, da bo prišla na oblast, to je Siriza, zapravo, ki preprosto, v bistvu, stranka se ne zauzema za izstop iz evroobmočja, ampak pač za, v bistvu nasprotuje pa, ne vem, po veliki meri kakšnim bolj vrčevanjem ukrepom in, ne vem, tovrstnim politikam, ki jih zdaj izvajajo in v bistvu vsiljujejo Grči. In pač njegov program pač temelji, tako kot mislim, da bi mogel temeljiti kakšnokoli program za
kakšno koli malo bolj socialno Evropo, ne, pač na neki opči v bistvu tudi bazi delovskega razreda, ki je, ne vem, ki ima pač, oziroma ta stranka ima zelo veliko podporo v Grči strani delovstva in pač tudi, če je kakšen akter, ki lahko ustavi kapital, pač drugega kot delovskega razreda, pač ni zgolj, če v bistvu, ne vem, na neki množični bazi pač skušamo, ne vem, preko delovskega razreda spodbuditi neko gibanje, ki bo se bo na transnacionalni evropski ravni zavzemala pač, ne vem, po eni strani proti varčevalnim ukrepom, po drugi strani pa tudi za neko socialno, bolj socialno politiko, se pravi za neko socialno državo. In za pač, in tako, no, mislim, tukaj pač tudi en način, na katerega v bistvu lahko Evropska unija preživi in pač tudi bi bila edino taka Evropska unija, ki bi temeljila dejansko na bazi delavstva, bi bila pač vredna branjenja. Vse to je ta osnovni problem, ne, ker Evropska unija je smer temeljila na te neki socialni državi in te ključki, zdaj pa imamo dejansko te reformne ukrepe, ki so hujši kot v Ameriki. Ja. Mislim, ki se moramo spet vrniti k tem koreninam Evrope, ki izhajajo z neke te enakosti, solidarnosti in tega, ne, ne pa da se obračamo spet nekaj čisto x stvari, ne, ki so itak že jasne, da ne vodi nikam pač z Ameriki. Ja, ne, se mislim, EU nikoli v bistvu ni temeljila na kakšni zelo, ne vem, socialni paradigmi, ne. Ne, mislim, mislim pač nasplošno, kako države funkcionirajo, ne, ne zdaj, kako je se jaz postavila Evropsko unijo, ko se prej razlagal, v skladu s temi neoliberalnimi koncepti in tako naprej. Ampak spet onim svojim koreninom, ne, z katerih smo prišli, pač, kako smo tu vsele funkcionirali, ne. Ja, mislim, sam tudi, pač, mislim, da je tako, pač, lahko, tako kot vsi proletarci, pač, črpamo svojo poezijo iz prihodnosti, ne, tako da, pač, tudi v nadaljevanju evropskega projekta, pač, mislim, da, ok, zdaj je neka nostalgija po, pač, kaj se jim, propadli, ne vem, državi blaginje, tam v povojnem obdobju, pač, ok, lahko, pač, seveda, se bi pač kakšenkoli progresiven program za Evropo, pač terjal tudi, ne vem, rehabilitacijo enih politik, ki so bile takrat izvedene, ampak vsem pač gledamo pa pač naprej. Prihodnost bo pa je tak zgolj ali barbarstvo, ali pa socializem. V mene zvezdice zamenjati z rdečimi, drugače bo šlo vse na kurac. Kako se ti pa zdi realna ta pozicija, politično realna ta pozicija, ki jo Siriji zastopa, torej hkrati ne varčevanju in hkrati ja evro, ne, ali to sploh pozicija, ki so zmožni izpeljati ali bolj verjetno, tako rečejo ne varčevanju, jih bodo tudi vrgli ven iz evra in se zna uresničiti tisti scenarij, ne, da se evro moče ne razpade čisto, ampak se omeji na center, nekaj so tudi ja, že pred časom nekaj napovedi bile, da se ohrani neka skupna valuta med državami centra, med tem, ko pa periferijo vržejo ven in prepustijo pač, da ja, propade. Ja, ja, se, mislim, se strinjam, ampak pač se propade bo itak tudi pač, če ne bojo stopile iz evro moče, pa če se bojo nadaljevali te politike. In pač ja, mislim, se strinjam, pač je zelo po eni strani politično težko izvedljiv projekt, ki pač naprimer, na katerega cilja naprimer Siriza, ne, pač Grčija bi sama zelo težko pač ostala znotraj evroobmočja in obenem pač da se obrla kakršnikoli politiki varčevanja in pač teh radikalnih antisocialnih politik, ampak vseeno pač, vkolikor se lahko predstavlja pač, ne, nek glas znotraj Evrope, ki mogoče radikalizira še druge, ne, medtem ko pač, vkolikor bi Grčijo vrgel ven iz evroobmočja, bi pa to lahko pač bil tudi precedent za izstop drugih držav, katere, mislim, česar si pa v bistvu ne morejo privoščiti. Niti elite oziroma vsi vodilne države v evroobmočju, ne, če izstopta Španija in Italija, je konec, no, mislim. Tudi, mislim, to ne bi potem preprosto bil tudi sam proces, ki bi, ki bi močno pač pauperiziral države na periferiji, ampak močno tudi države v centru. Pač v takem scenariju bi prišlo do recesije
na vse evropski ravni. Ampak mislim, ja, mislim, zaenkrat je samo pozicija tej prevladujoči neoliberalni politiki zelo omejena, ne, tudi strani Grčije, ampak mislim pač, da kolikrat dobi mogoče podporo iz bolj vsaj političnega centra ali pa vsaj pač neke minimalne simpatije, naprimer, ne vem, Francija se vsaj minimalno, čeprav ne bi vanjo polagal veliko upov, obrača na levo. Ampak če dejansko pride, ne vem, do prve vlade, ki se je pač pripravljena jasno upred tej politiki, to lahko pač služi tudi kot precedent za to, da storijo, ne vem, enako tudi druge periferne države, njihova pozicija pa pač ni zanemarljiva, ne, oziroma pač imajo sredstva, s katerim lahko v bistvu center presilijo k predrugačenju Evropske unije.